krožijo med svetovnim pokalom in kontinentalnim pokalom. To je naredilo malo manjši napredek, predvsem zaradi tega, ker so doživijo tudi kdaj to zadovoljstvo uspeha. Tu je Anders Johnson iz Združenih držav Amerike. Na olimpijski skakalnici v Vancouvru je osvojil prvi dve točki v svetovnem pokalu letos. Mlad tekmovalec iz Park Citya, tokrat pa prekratek. Tule trener Johan Danneberg, ena legend svetovnega skakanja. Samo s 84 metrov je skočil Anders Johnson in zanje to tekmovanje bržčas končano. Američani že kar nekaj časa, bom rekel, kar po Mikeu Hollandu iščejo priključek k svetovnemu pokalu, k samemu vrhu, pa zanimivo, nikoli